kaj sploh je to hitrost? A, hitrost je pa zelo pomembno. Moš biti hitrejši od vseh. Sam dvojna hitrost je pa še hitrej. Ja, kaj pa to trojna hitrost? Trojna hitrost. Internet. Pri telemahu. V novih paketih Gold Trojka dobite trojno hitrost interneta do 200 megabitov na sekundo za vedno. Za nove naročnike prve 3 mesece samo 3 evre, za vse pa posebno darilo. Telemah.